pozitivni signali, ki jih mora Slovenija poslati na zvonjeno vznoto, ki ste bil, da smo lahko zadovoljni. V SDF-u so podprli vseh 6 zakonov, ki jih je pripravila vlada in dala nam tudi predsedem. Zdaj, kamerco. No, dogovor je šel preko tega, kak vsežnevnih sporazum, ki je gospod Pahor natančno je pojasnil. Govori o neki prvi potrebni začetni stopni soglasja za uvrstitev zlatega fiskalnega pravila v slovensko ustavo, kar je bistveno več kot nekaj, kar je predlagano v zakonu. No, v teh 6 zakonov bo vaša stranka podala še naprej na smisel? No, ti zakoni so ponovitve postopkov, vsi zakoni so že vloženi v jeseni, mi imamo stališča do vsakega posebej. Strinjamo se s tem, da gredo naprej v proceduro, vendar ne vsi po nujnem postopku. Niste ti za nujen postopek, pa proceduro je vloženo. Kaj pa arbitražni sporazum? Tudi to je, ne, ste imeli? Glede arbitražnega sporazuma ne bi imel na začetku zgolj informacije. Kaj pa glede stališča za sreče posebnega sklepa ni bilo, vendar pa lahko iz razprave zaključim, da slovenska politika ne nasprotuje temu, da se potem, ko je nastala monetarna unija, ta poglablja v smeri fiskalne unije. Tukaj gre, po mojem mnenju, za določeno vsebinsko spremembo do sedanjih slovenskih stališč. Ni se zgodila danes, ampak se je do tega prihajalo postopoma v skladu s tem, kako je Slovenija reagirala na predloge, ki se zdaj s tem prihajali iz Bruslja. Mi s tem nimamo težav. Že takrat, ko smo prevzemali evro, smo vedeli, da bo skupna valuta obstala, če bodo države sposobne poglabljati tudi fiskalno sodelovanje in harmonizirati tovrstno zakonodajo. Dužno sporočilo, da smo lahko pripravljena sprejeti v lastni ustavi omejitve glede zadolževanja. Glede to, se danes očitno zelo zbližuje, tudi če ste bliže tudi politično, oziroma je to pomagalo pri nadaljnjem delu, pri učinkovanju vlade. Kaj vlade, ste se zbili za katerakoli vlada bo, ji bo to, kar se je danes doseglo kot neformalni dogovor, zelo veliko. Kakšna je pa ta omejitev glede tega fiskalnega, skratka tega zadolževanja, glede tega proračuna, tega zlata fiskalna pravila? Tukaj nismo dorekali odstotka, ker tudi ni najbolj pomemben. Vezani smo z pravili igre, ki smo jih itak sprejeli v okviru Evropske unije in v okviru Evropskega pakta stabilnosti in rasti. Veste, da ta pakt omejuje bruto dolg države na širšega sektora države na 60% in seveda pod temi odstotki je nekaj treba postaviti na. Kateri zakoni pa po vašem mnenju še niso nujni za hiter postopek, Torej nujni postopek določa poslovnik državnega zbora in seveda kolegi državnega zbora je ustvarjal z temi pravili tudi odločal o tem, kaj je nujno. Enako nujno, kot je recimo komunalna hipotekarna zajednica, je še ustanovitev ukrepov, ki so bili tudi predloženi in jih je zdaj možno ponoviti. In se je verjetno to dogajalo odvisno pač od tega, kakšna bo dinamika pri tem, ko bo Slovenija dobivala novo vlado. Boste vi tudi konkretno kaj predlagali, pa kaj če boste? Ne sumim, da to ne bo potrebno in da bo nova vlada čim prej, tako da poslanske skupine ne bodo nadomestili za kvalificiranega predlagatelja, prvega kvalificiranega predlagatelja in vse, ko ni to možno. Kakšne amandmane te zakone? Kot že rečeno, vsi ti zakoni so bili predlagani že septembra ali oktobra. Mi smo takrat pripravili stališča, vrsta pripomb, dokumentov, jih je zelo veliko, lahko rečem. In jih bomo seveda ponovili, ne. Je pa neko osnovno strinje tudi z naše strani, da to niso nepotrebni zakoni, samo gre za vprašanje prioritete. Gospod Jaš, lahko še eno vprašanje, da bi bolj vzpustna ocena. Evropska komisija ni predlagala, ste kaj o tem govorili? Sem že na seji Damačevskega Evropskega sveta v 2008 dejal, da bo morala Evropska unija zdaj ko prej dobiti lastne bonitetne agencije, takrat naprej potekajo diskusije v zvezi s tem. Tukaj gre za osvajanje znotraj
G20, ki zdaj tudi kreira mednarodni finančni sistem. Mislim pa, da se, ta, da se to soglasi, oziroma da se večinsko mnenje znotraj Evropske unije krepi. Evropa potrebuje tukaj spremembe, ne more biti zdaj Evropa, ki je tudi monetarno območje, v celoti odvisna od ameriških imunitetnih agencij. Ne. To ne pomeni, da jih je treba, da je treba te ocene podcenjevati. Vemo pa, kako so te agencije recimo namerile rating Lehman Brothers eno leto, prej pred ne propadel, ne, trija. Skratka, dobra ocena ni obramba pred katastrofo, ne, krati pa seveda ni za podcenjevati slabo ceno. Pa ste dali gospodu Pahor vaše mandat, da lahko zdaj na vrhu konca januarja v Bruslu o tem kaj reče? Slovenija je mandat proti Evropske agencije, rekla, ne, so vrajiče, da je prejšnjo sredo. Na sej, 30. januarja ne bo razprava o tem, oziroma ne bo odločanje o tem, nič v zvezi s tem ni predlagano. To je diskusija, ki bo potekala sporedno oziroma paralelno s temi predlogi za spremembo Lizbonske pogodbe. Do zaključka bo verjetno prišlo na marčevskem Evropskem svetu. Tudi ta sestanek danes ni bil formalen sestanek, da bi komorkoli podeljevali mandate. Mislim pa, da je šlo za, če ne soglasno, pa za veliko stopno soglasja v zvezi s tem, da se Slovenija strinja z ostritvijo pravil igre, ko gre za pač, fiskalne politike nacionalnih držav članic in da seveda posledično sprejema nekatere oblike harmonizacije fiskalnih politik v Evropski uniji, tudi tiste, ki se predvidevajo sankcije za države, ki kandidatom za novega mandatarja zaradi kazenskega postopka. Zanima me, ali imate tovrstne pomisleke tudi vi? Torej, mislim, da je bilo zelo jasno povedano strani predsednice Nove Slovenije na prvi seji državnega zbora, da morajo tisti, ki so izvoljeni v državni zbor, znati tudi šteti. Ne? To priporočal vsem, ki zdaj se stavljajo ali pa skušajo sodelovati v kakšnih koalicijah. Kar se tiče pomislekov in dodatnih predlogov, pa jih je seveda veliko z vseh strani. Tudi naša stranka bo imela konec tedna pač razpravo na izvršilnem odboru, kjer bomo pač postavili svoje zahteve v skladu z volilnim rezultatom in smo seveda dokončno odločili na seji našega sveta, potem, ko bodo padle odločitve tudi vseh drugih strank. Skratka, ne gre tukaj za to, da bi si Slovenska demokratska stranka prizadevala na vsak način in za vsako ceno sestaviti vlado in koalicijo. Zavedamo se težav, ki so pred nami. Mi želimo pač prispevati v skladu z odgovornostjo, ki so nam jo naložili volivci in apeliramo na vse, da to voljo pač upoštevajo in si ne izmišljajo nekih nerealnih. Poslušam še komentar na vse bolj pogoste grožnje slovenski politik in tudi vam, včeraj smo brali gospodu Žerjavo pa gospodu Pukšiću in tako naprej. Se kot politik še počutite varnega? Torej sem dobil grožnjo za likvidacijo strani policijskega funkcionarja, ko sem upravljal funkcijo predsednika vlade. Ta oseba je bila pač na sodišču neoproščena, ampak je postopek zastaral, ker je sodnik pri njem odložil. Delovno sodišče pa je naložilo, da mora biti ta oseba ponovno, naložilo policiji, da mora biti ponovno zaposlena in oborožena. Torej, če že govorimo o tem, če da je kdo ogrožen, se treba tudi vprašati, do nekoga varuje. Ne? Glede na to, ki je nekatere grožnje prihaja, mislim, da je bila to velika napaka, ne zato, ker sem bil jaz tukaj v igri, ampak zato, ker se je s tem primerom pokazalo, da so take grožnje dopustne. In da so tisti, ki jih izrekajo, lahko celo nagrajeni glede na odločitev nekoliko. Torej, dokler se tukaj ne bodo upoštevala ista merila za vse, vemo, da je bil nek drug primer, ko je nekdo grozil nekomu drugemu, na sodišču zelo hitro obravnavan je bil človek v svoji, mislim, na 11 let. Skratka, treba upoštevati iste kriterije, ista merila, pa se bodo te stvari zatrle drugače. Kako ste celo ocenjujete to dodatno iskanje dodatnih dveh glasov strani pozitivne smeri? Meni se zdi sporno, ne gledam, ali bi do takšnih odločitev prišlo javno ali za kulisijo, se pravi, ne, za zavezami, ne, kot nekateri govorijo.
jaz dopuščam možnost, da nek poslanec, ki je izvoljen na isto imenski listi, kot pravi zakon, na listi neke stranke, po določenem času, po nekaj letih spozna, da pač on tja ne sodi. Tega ni mogel vedeti naprej in takrat menja poslansko skupino. To se je dogajalo in tukaj je možno iskati bolj upravičene izgovore za takšen korak, kot če se to zgodi takoj po volitvah. Če nekdo takoj po volitvah zamenja poslansko skupino, tukaj ne more biti motiva v zvezi s njegovim prepričanjem, ampak gre lahko izključno za politično korupcijo. In če ne bomo sposobni tega preprečiti, se treba vprašati, zakaj sploh imamo volitve. Samo tukaj zamežujem, še gospod Janša, pojavile so vse ene informacije v obtoku, da ne bi bil tretji morebitni kandidat, celo gospod Pahor. Ali veste kaj o tem oziroma kako ocenjujete to vrstno predlog? Dalj časa bo ta situacija trajala več kandidatov, da ste slišali. Tako dolgo bo trajala? To pa ne vem. Thank you.